treba malo menjati delovišča. Danes lete nazaj v Orleke, bomo malo tle šli naprej se zdelen. Tle je Matejevo brezno. Bomo videli, kaj bomo naredili. Pa blup, pa gledaj noter. Bom. Za danes smo naredili čup. A, Ludvik? Ja. Bo za dosti. Ja, danes je v redu, je suho. Ja, jemmo leta. Ja, to je. Ošča, jih čujem vse zdaj. Kot le je zmerno več obrezno. In tle je... O, balja.